sem pa včeraj na sami seji povedal, da sem vesel stališča ministra oziroma novega ministra, da če bo zadeve sam ustalil, potem ustavno posoje ni potrebno. To je pa vprašanje, če ni bil vprašanje za 1 milijon evrov. Jaz želim, da bi, no, da bo mir v opoziciji. Zdravo, je to peti večer. Samo vladi, Fibus, stranka SD bo glasovala proti, zakaj? Zakaj? Mi smo stranka, ki bo v opoziciji, ki bo seveda konstruktivna opozicija, ne prevzemamo odgovornosti za to vlado. Neki koncepti, ki smo jih videli v koalicijski pogodbi, so diametralno nasproti z našimi pogledi, tako da vlada bo mogla sama poskrbeti za te glasove oziroma koalicijski partner za te glasove, da bo danes podeljen. Kateri koncepti konkretno? Recimo? No, jaz osebno mislim reči, da sem me malo strah glede razprodaje premoženja. Jaz vem, da je Slovenija v finančni slabem situaciji, vendar če bomo razprodali vso srebrnino, tudi mislim, da ne bo v redu. Tudi tukaj je že eno ključno pomislek. Preveč je za moje pojme tega neoliberalnega razmišljanja v tej vladi in nenazadnje vlada, ki je vladala 2004-2008, je že pokazala, kako se razprodaja premoženje in to ni dobro. Še družinski zakonik, stranka SD ga podpira, kakšen izid referenduma pričakujete? Zdaj, na ankete smo videli, kaj so že vse pokazali v tej naši Sloveniji, tudi ne vem, če pa bojo argumenti prevladali, potem upam, da bo ta družinski zakonik potrjen in da bo zaživel, kar je najpomembnejše za ljudstvo. Skozi, hvala lepa. Hvala lepa.